Zima. Trd in prazen čas. Med biti, ki so si za poslanstvo izbrala preganjanje mraza, se je na vzhodu Slovenije ohranilo eno prav posebno. Kurent. Pogovarjali smo se z ljudmi, ki vedo, o čem govorijo. Govoreč o kurentu, govorijo o sebi. To je Mihalič kurent. Pri 5 letih sem bil skoraj obživljenje zaradi kurenta, ne? Za melodijo tega glasujete, dober dan. Kurentove oprave danes nastajajo v tapetništvih po Ptujskem polju. V razširjeni družinski obrti Marka Klinca gojijo celo svoj sirk za kurentove brke. Vse od novega leta pa do nekaj dni popustu Marka od jutra do večera oblegajo stranke. Popraviti kapo, zamenjati kožuh, ukrojiti novo kurentijo. Pred 200 leti, kaj bi lahko rekel, odhod so prvi znani kurenti, bili precej drugačni od današnjih, nekaj so zdaj. Normalno, ko so se kurenti razvijali iz leta v leto, to je bilo par stopnic, kaj vem, kurenti, ki so bile malo bolj odmevne. Kako mora biti kurent, da je pravi kurent? Rabi zvonce, gamaše, črne ščevlje, bele vezalke. Vsak nekaj zdraven prinese, vsako leto se nekaj ali doda, ali nekaj takega zdraven. Tako da bi rekel, da se je kurentija kar precej razvila od 50 let nazaj, pa do zdaj, ampak če gleda že 10 let nazaj, je kar velika razlika. Nekoč so bile kurentje kreacije večinoma prepuščene iznajdljivosti posameznika. Marko Klinc je nekoč izdelal repliko prvega znanega kurenta, kakršnega je konec 18. stoletja skiciral župnik iz Markovcev. Poleg običajne kurentije si tudi to občasno nadene Franc Kukovec, starešina kurentov. Tistokrat, veste, je bil čas taki, da nisi mogel priti, nisi imel denarja, da bi kupil, pa niti nisi imel kaj kupiti opreme, ne. Opreme, pač vse so si kupili ljudje, ne, samo kože so kupili, ne. Gor na Gorenjskem, tam so imeli ovce, pri nas ni ovc bilo, ne. Jaz vem, ko so naši fantje bili po službah gore na Gorenjskem, pa so tudi do krave šli, pa so zone zdaj potegnali, ne, to tako so govorili, jaz sem to ne doživel, ne. Kaj sem na sliki tam, ja, ko so gledali sliko, tiste je od psa bilo kožo, ja. Kurenti desetletja nazaj so bili podobni tistim na Miheličevih slikah, z odkritim obrazom in krajšo dlako. Kurent je že od nekdaj posledica inovacij nekaterih domiselnežev. Je živa, razvijajoča se maska, ob tem pa mu dol visi za globalno ogrevanje, ker je vedno bolj kosmat. No, veliki preskok bi jih rekel, je naredil naš ata. On je prvi začel bolj uporabljati to dolgo dlako, ovčjo, ne. Tako bolj močen zgledi, bolj kot ded, veliki, ne. Jaz pravim, tem kurentom dejansko manekeni, ne. To so počesani kožuhi, jaz pravim, da so popeglani, zvonci so spolirani, ne. Zapuščine zgodovinskih oblik kurenta se danes kažejo na povorkah v malce alternativnih kurentih. V zadnjih 2 desetletjih pa se je tudi kurent znašel na steroidih kapitalizma. Tako, kako se vsa posode pravi, stranke narokujejo trg, ne. Aha. Daljša dlaka, večja zvonca, večja maska, večje ovo, ne.
večji je pa vsa pa bolj težko, ne? Ata skozi pravo, da mora biti malo korant gledati na demona bolj, demonski lik bolj in bi bil bolj siromašno pobarvan, pa tam siromašno. V glavnem te samo naravne, domače barve, črna, rdeča pa bela. Te pa žena prišla zraven, te pa se že malo dodala modra zraven. Tako da je modro videl, ata gor poštrihano, se že on že za glavo čoho. Ne, to ni vredo. Zdaj pa so že oranžne, rumene, vse kaj je, kakva barva je, malo bolj živa, malo lepa, jo že uporabljamo. Pa zdaj tam 30-40 let, ko se sploh ni vedelo, kdo je vse kurent, ali pa ena pojava je prišla tudi odrasli, ali pa ne, sem imel en predsodek, eno strah pred teme velike, ne. To je zdaj pol, ali pa rečemo zdaj, dosta bolj iz filmov gledal, ne. Prišli so motoristi, tako kot včasih so nas predstavljali, kako neko bando, kaže, neki nemoralne drogaraši, ne vem kaj. In tako da tudi, ali stali mogoče tu malo povezave s tem, ne. No, zbrali pa smo tudi ime te, to ime pa ta znak, ker je pač prepoznav naš domači slovenski znak, pa da ni tistih nekih znakov ali pa klubov za angleškim ali pa stale takve druge imene, ne. Ker mislim, da klub iz tiste države, iz kjere je naj predstavlja tiste države in tudi ime naj ima s tistem jezikom ali nekaj takšnega. Jaz sem sicer kurent, ker če kurenta na sebi nimaš tega kostuma kurentovega, dejansko ne moreš občutiti te njegove moči. Takrat se človek čisto drugače obnaša, ne. Boris Žohar je slikar samouk. V letih ustvarjanja je prešel skozi več obdobij, od resnejšega in temnejšega rjavega do danes nadrealističnega kroga. Mene ne zanima kurent kot lik sam, ker on je tak ali tak že dovolj bogat vizualno, ne. Mene zanima ta zgodba, to njegov namen, pomen, njegovo poslanstvo bilo, ne, preganjanje zime, želi dobro letino, dobro rodnost. Ravno zaradi tega njegovega poslanstva mi pomeni bolj ne demonski lik, ampak lik, ki prinaša samo dobro. Sigurno, da ga osebno zelo močno doživljam, ne. So še ene zadeve, ki pa niso marsikomu znane, tega ne govorim rad. Jaz pravim, mogoče so to naključje, mogoče je to usoda. Pri 5 letih sem bil skoraj obživljenje zaradi kurenta, ne. Pozneje v 80 letih pa sem se poškodoval tako hudo zaradi kurenta, ko sem ustvarjal to skulpturo 5-metrsko, ko je javno postavljena, ne. Tam sem trpel poškodbo noge in je pustila posledice. Ogromno otrok se ne boji več kurenta. Vsakega že, če je malo poti, pa pošlatati, kak je, pa to. Kurent je na svojem letanju po tujini fasciniral tudi belgijske eksperte za karneval, veseljake iz Arlona. Le masque du sanglier à Arlon, c'est le logo de la province de Luxembourg. Le sanglier représente la province de Luxembourg. Et alors qu'on est souvent venu ici à Pstouy, les kurents représentent la ville de Pstouy. Alors on a eu l'idée de faire un costume fait en Slovénie pour représenter la province de Luxembourg en Belgique.
Le courant, c'est fascinant, hein. C'est déjà une culture qui date depuis des années. En plus, les costumes, c'est quelque chose qui est phénoménal. Même quand ils sont venus à Arlon, au départ, les enfants avaient peur, maintenant ils les connaissent, ils sont habitués. Et alors, pour nous, c'est toujours un plaisir de les avoir chez nous parce que c'est un groupe qui est vraiment tout à fait spécial, qu'on ne voit que si on vient ici. Et des masques comme ça, bon, en Belgique, ça n'existe pas. C'est pour ça qu'avec le sanglier, on aura un masque qui sera unique en Belgique, mais fait par les Currents. La beauté du masque et des couleurs que chaque masque ont et la convivialité des gens qui le portent. Žanu, Zali in Žigu se otroški in ženski kurenti zdijo nekaj najbolj običajnega. Teden pred pustno soboto smo jih v njihovem društvu spremljali ob pripravi na veliko mednarodno pustno povorko. Za nekatere, ki se bojijo, jih je kurentov strah. Pač za nekatere pa, ki jim je to fajn, pa je to za njih zabava, ne? Da v starih časih, pravzaprav že v zgodovini, kurenti niso bili, pač so se kurenti tepli z Ježekami, taki čas več tega ni. Bili so predvsem neporočeni moški. Ja. Zadnjih 14 dni si opremo pripravljamo pred pustom. Te pač, ko prija puste, pa se pač znorimo. Damo vse od sebe. Ko pada sneg ali dežuje, se mi kurenti ne moremo udeležiti v povorko, zaradi tega, ker imamo trakove, ki spuščajo barvo po kožuhu in potem kožuh postane pisan. Marko, mi smo kuranti po starih običajih, ne? Ne gremo mi recimo. Ja. Mi gremo na mostno soboto, pa v nedeljo, ponedeljek, vtorek pa tako za sposojene. Ja, občutek imaš, veselje, razbujenje, živ si boj, ne. Ti boš zdaj tiste moči od sebe, kaj jih imaš, da se enkrat oblečeš. Moraš skočiti, kurant moraš skakati, ne. Zaradi številčnosti, množičnosti in komercializacije se kurentovanje za nekatere razvija v čudno smer. Kaj, 20 let nazaj, ne? Tam tedni pred sami pustom, to je bilo mesto puno mask, malih, starejših, gostilne so bile pune mask, kurentov, zdaj pa tega več ni, ne. Zdaj pa že skoraj na konci dobiš občutek, da nekdo, ki je maskiran, ki ga že imajo, da je idiot, ne. Danes je to vse drugače, to so povorke, to stotine kurentov, to malo lahko... Ti kurenti dejansko zdaj se imajo nekaj organizirane prevoze z avtobusi, s kombije, z prikolicami in dejansko zdaj tu naš kraj, ki bi mogel videti kurenta na vsakem koraku, ne, ga nekjer ne vidiš, ker tudi če nekam gre se pelje on z avto, ne, ker ni še če hodi peš, ne. Se sprosti giker, pa neče skakati, pa kaj to se ne pozna, ne, da pa 4-5 kurentov, 6-7, to vsak je mogel skakati, ne. Vsi kazi že imajo neki interes, ne bi za 100 leto, ne, če nam plačali, bom pa mogoče prišli, se bomo pripeljali, ne, bomo pa prileteli, ne. Jaz imam kurentijo mogoče že vrh glave, ki smo to kar 2 do 3 mesece tu not vpeti v delavnici od jutra do večera. Meni že malo tečne kurentije mogoče, drugače pa da si sproščen, pa kam greš, pa te ljudje tako lepo sprejmejo. Ja, pa če v strani glediš kuranta, če neka skupinica 15-20 kurantov, je to nekaj lepega videti, no. Turisti
danes previdno opazujemo izza varnih rešetkov ograje. Karneval pa je narejen za praznovanje telesa. Je upor cerkvi, oblasti, omejitvam. Udeležujejo pa se ga vsi. Za vse. V tej obliki ga skoraj da ni več in v iskanju smo obupavali, dokler nas ni na pustno soboto zaneslo na povorko skozi vasi Ptujskega polja v Markovce. V njej sodelujejo cele vasi. Medvedi, nore ruse, piceki, novodobnejše kreature in seveda kurenti. Moram reči, da na tisto osnovno, glavno vprašanje, ki sem skozi postavljal, nisem dobil odgovora in mislim, da ga tudi nihče ni dobil še do zdaj, tudi od strokovnjakov, ne, od kod prihaja kurent.